Catarina Mesa, Mika Patas, Laura Pita, Felix Schmiga, Anas Katapan, Nina Schampel, Veronica Kern, Urbana Velitania, Tina Veliconia, Anna Paul, and Patricia Sgarro. Uspehe dosegli še po majski zaključni prireditvi, kjer jih zato običajno nagradimo ali pohvalimo, zato dovolite, da to storimo nocoj. Ana Ljubušček je vsa 4 leta kot prostovoljka sodelovala z Zavodom Cirkus Vipava. Na pobudo njenega razrednika izrekamo posebno pohvalo za njeno humanitarno delo. Razredničarko lanskega 4. B razreda, gospod Jano Kete, da stisne roko svojim maturantom. Thank you.
maturantke Nina Černigoj, Ajda Lemut, Petra Rebek in Valentina Rutnik, ki so se učile francoskega jezika, so ob koncu srednje šole uspešno opravile tudi mednarodni izpit iz francoščine del, in sicer na ravni B1 in B2. Iskrene čestitke tudi za ta uspeh. Drage maturantke in maturantje, čez dobrih 14 dni se bodo za večino od vas začeli študijski izzivi na izbranih fakultetah v Ljubljani, Mariboru, Kopru, Novi Gorici, Kranju in morda še kjer. Zlasti na začetku se boste v nov dan prebujali nervozno, a tudi polni pričakovanj in vznemirjenja. Podobno kot v pesmi Nad mestom sedanjim, ki jo bo v spremljavi instrumentalne skupine nocoj zapela Maruša Kose. Prisluhnimo. Thank you.
maturitetnim preizkusom se tako kot gimnazijci šolanje zaključili tudi dijaki in dijakinje srednjega strokovnega programa predšolska vzgoja. Uspešno so opravili poklicno maturo in si pridobili naziv vzgojitelj predšolskih otrok. Naj se nam na odru pridruži razredničarka lanskega 4. Č razreda, gospa Damjana Plešnar in njeni maturantje. Eva Iskra, Anavita Jagodnik, Teja Jeliko,
Kregar, Patricija Kregar, David Kostin, Sandy Rabinović, Karla Rudna, Klara Slejko, Ilhan Asikanović, Vanessa Kur, Branko Kutuš, Nataša Živanović, Nara Žnidarčić i Rebeka Žnidarčić. Preiskovala vsa leta srednje šole. Sodelovala je na tekmovanjih iz materinščine in na številnih literarnih natečajih ter postegla po najvišjih mestih. Vsa ta leta pa se je preizkušala tudi kot pesnica in nam ob oblikovanju zadnje številke šolskega glasila postregla zajetnim snopičem svojih pesmi. Na pobudo njene učiteljice slovenščine, gospe Brigitte Slejko in v sodelovanju s šolo je v teh dneh zagledala luč njena prva pesniška zbirka. Ker Anika v svojih pesmih gleda na življenje z barvite strani, jo je poimenovala Mavrice. Čisto pravo mavrično podobo pa je pesniški zbirki vdihnila Ana Špacapan, ki je pesmi likovno opremila. Tudi Ana je nocoj med nami. Zlata maturantka iz lanskega četrtega A razreda, ki nam je zaupala, da je prav s temi podobami opravila sprejemne izpite na Likovni akademiji za slikarstvo. Iskrene čestitke. Rada bi se zahvalila šoli, ki mi je financirala pesniško zbirko, še posebej pa gospodu ravnatelju in pa tudi Ani Špacapan, ki mi je ilustrirala pesniško zbirko. In še posebej pa profesorici Brigitti Slejko, ki mi je pomagala glede pesmi. Posebej smo veseli tudi uspeha maturantov iz izobraževanja odraslih. Pri nas jih je skozi šolanje vodila gospa Karmen Lemut, zato jo vabimo na oder, da čestita maturanta. To so Laura Babec, Mirjana Kitiči, Eva Hreščak, Stevo Ignjatovič, Timoteja Komin, Tamara Kobal, Mateja Kodelja, Patricija Luka Svetožnik, Greta Škarabot, Mikal Šaj in Linda Zbogar. Še enkrat čestitke vsem letošnjim maturantkam in maturantom. Z veseljem pa vam sporočam novico, ki nas je razveselila prav v teh dneh. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport ter Zavod za šport Republike Slovenije sta našo šolo razglasila za najbolj športno srednjo šolo v preteklem šolskem letu in ji podelila bronasto priznanje.
športni pedagogi se strinjajo, da ste zanj veliki meri zaslužni tudi vi. Lanske četrtošolke in četrtošolci, ki ste se športno udejstvovali in nam svojimi dosežki pomagali osvojiti ta laskavi naziv, iskrene čestitke. Srednja šola je vstopnica za življenje. Spomin na njo ne bi bil pol toliko vreden, če vanj ne bi bili vpeti ljudje, ob katerih sta bolj ali manj naključno spoznavali življenje in sami sebe. Takrat se kujejo prijateljstva drugačne vrste, kot kdajkoli prej ali kasneje. Nastajajo spontano, počasi in včasih ubirajo zelo čudna pota. Ta, ki ostanejo, so trdna in dokončna. Srednja šola naj jo je pomembno zaznamovala, a tega sva se zavedli šele, ko sva stopili nekaj korakov stran od nje. Tako so v zborniku ob 60-letnici naše šole zapisali nekdani dijaki. Četudi se bodo torej že jutri naše poti razšle, ker je tako prav, bo tudi za vami, maturantke in maturanti leta 2017 ostala vez, ki smo jo dan na dan skupaj pletli 4 leta. Lepo vabljeni, da jo potem, ko bodo izveneli zvoki Gaudeamusa, zaključimo v prijetnem klepetu in druženju pred biro dvorane. Hvala vam, cenjeni obiskovalci, da ste se odzvali povabilu in hvala vsem, ki ste sooblikovali nocojšnjo prireditev. Srečno!